Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Vlada Republike Slovenije kljub okrnjeni zasedbi in odhodom ministrom nadaljuje svoje obiske po Sloveniji. Tako se danes in jutri mudi na Dolenjskem in v Beli krajini. Z menoj v studiju pa je predsednik vlade Janez Janša. Dober večer. Dober večer. Najprej, če se dotakneva dvodnevnega obiska na Dolenjskem in v Beli krajini, pravzaprav, v čem vidite smisel takšnih obiskov, glede na to, da je današnja politična situacija takšna, kot je, in pravzaprav se ne ve, koliko časa bo ta vlada sploh še na tem položaju? No, po eni strani je to dobro vprašanje. Zdaj, marsikdo me vpraša, zakaj enostavno ne dvignemo roke v zrak in čakamo, da tisti, ki so to godljo zakuhali, zberejo dovolj glasov in potem rešujejo ta položaj. Če bi se obnašali tako, kot se obnaša večina vlad v podobni situaciji, bi najbolj to počeli. Vendar pa zaradi te nestabilne politične situacije, ki jo doživljamo danes v Sloveniji, problemi ljudi niso nič manjši. Ne. Problemi regij niso nič manjši, problemi podjetij niso nič manjši, problemi občin niso nič manjši. In zaradi tega pač ravnamo odgovorno in skušamo narediti tisto, kar se da. Tako da ta obisk ne bo nič drugačen od vseh dosedanjih šestih obiskov. Tako kot mandat 2004-2008 si je tudi ta vlada zadala, da v štirih letih, če bi bil mandat ali pa če bo mandat toliko časa trajal, dvakrat obiščemo vse slovenske statistične regije. Tako da vmes lahko tudi že preverimo, ali so tisti prvi obiski dali zadovoljive rezultate. In ta obisk bo pač vlada izvedla v polni sestavi, tam, kjer pač ni ministrstvo, državni sekretarji v teh kapacitetah. Ponekod, mislim, dva ministrstva sta takšna, kjer sta ministra odstopila. Tam so novi državni sekretarji, ki so pokazali zelo veliko energije in ta obisk je enako dobro pripravljen, kot je bil recimo prejšnji, ko je vlada imela še vse ministre, pa tudi neke sveže energije in volje, tako da ponekod delo poteka bolje, kot je prej. Ne. Tako da ta politična kriza, oziroma delamo vse, no, da ta politična kriza ne bi zavrla normalnega funkcioniranja državne administracije, kar sicer običajno dogaja v takšnih primerih, in da ljudje ne bi občutili te praznine. Pa vendar, kako lahko Dolenjci, Belokranjci, pravzaprav Slovenci, verjamemo tem obljubam, ki jih boste recimo, ali pa tem smernicam, ki jih boste danes skupaj z, pa jutri skupaj z gospodarstveniki, z občinami začrtali, če se ne ve, kateri minister bo jutri sploh še sedel na svojem stolčku. Lahko potem tem obljubam verjamejo? Če bi bilo vse odvisno od enega ministra ali pa od vlade v enem mandatu, potem, ne vem, bi tako ali tako najbrž ne imeli štiriletnih mandatov, ampak bi ljudi izvolili za doživljenjske mandate, tako kot se zgodi to pri sodnikih. Vsak minister, ki pride, je dolžan nadaljevati delo svojega predhodnika, vsak državni sekretar, ki pride, je dolžan nadaljevati delo svojega predhodnika, nadaljevati projekte, ki so nujni oziroma dobri. Naša vlada je, ko je nastopila mandat, seveda ni prišla na prazno, je pač nadaljevala mnoge stvari, ki so bile prej začete. In tudi vlada, ki jo vodi gospod Pahor pred nami, je seveda recimo dobila v roke strategijo razvoja Slovenije, ki jo je tako ali drugače z več ali manj uspeha peljala dalje. Se pravi, to, kar bo nekdo z nekega ministrstva na tem obisku naredil ali obljubil, ne, ali postavil neke temelje ali pa dal neke zaveze, to ne bo njegova osebna obljuba. To je zaveza tega ministrstva, to je zaveza vlade Republike Slovenije, ne glede na to, kdo je v njej in kdo je vodi. Ne. Seveda je pa boljše, da je nek čas vseeno, da je nek čas stabilnosti in da pa čisti ljudje, ki nekaj obljubijo, seveda to potem tudi izvedejo. Ampak v demokraciji so mandati, ni vedno tako, so tudi krizne razmere in vsi se pač ne obnašamo neodgovorno. Nekateri se skušamo obnašati odgovorno, nekateri pač rušijo.
Svoj obisk ste danes začeli v novomeškem TPV-ju. Lani se je avtomobilska industrija v Sloveniji soočala z veliko krizo, pravzaprav eno največjih po letu 2008. Takrat je vlada oziroma država priskočila na pomoč. Kako lahko v današnji gospodarski situaciji, kakršna pač je, vlada pravzaprav pomaga tem podjetjem, kakršnim recimo tudi torej Revoz, eden največjih izvoznikov v Sloveniji? Torej, največji problem podjetij, tudi podjetje avtomobilskega grozda, kakršno je TVP, ker smo bili ravno kar na obisku, je finančni servis oziroma zagotovitev stabilnih virov financiranja, možnosti reprogramiranja kratkoročnih kreditov, ki so jih banke pred leti ponujale z odprtimi rokami, zdaj pa seveda kriza in dinamika rasti v slovenskem gospodarstvu ni omogočal vedno recimo pravočasnega vračanja. To je ključni problem, ki ga rešujemo. Zakon o tako imenovani slabi banki je bil sprejet, je uveljavljen, vzpostavljajo se institucije, z Evropsko centralno banko v teh dneh usklajujemo in seveda slovensko oziroma z Banko Slovenije usklajujemo zadnje podzakonske akte, ki so potrebni, da bo ta inštrument začel delovati. In tisti trenutek, ko bo začel delovati, se bo začela tudi neka nova doba v slovenskem finančnem sistemu oziroma slovenskem bančništvu, kar bo skupaj z ukrepi, ki se sprejemajo in izvajajo na evropski ravni znotraj evroobmočja, tam do konca leta stabiliziralo ta del problema v Sloveniji in bo tudi gospodarstvo lahko zaradi boljšega finančnega servisa boljše delovalo, ustvarjalo nova delovna mesta in tako naprej. So tu drugi problemi, ampak ta je ključ. Večkrat lahko slišimo, da gospodarstveniki pravzaprav pravijo, da lahko vlada naredi zanje največ, če jih pusti primeru. Kako vi komentirate te njihove trditve, ta njihova ugotavljanja? No, tem običajno dodajo še, da seveda, v primeru, če se ne zvišujejo davki ali če se znižujejo in prispevne stopne in tako naprej, in to smo v lanskem letu naredili. Ne. V lanskem letu je državni zbor sprejel spremembe nekaterih davčnih zakonov, zaradi katerih so uvedene oziroma so povečane olajšave na investicije v opremo, na sploh, na 40% in pri investicijah v raziskave in razvoj so uvedene 100% olajšave. Ne. Nekatera podjetja tukaj na Dolenjskem, recimo Krka, so takrat naprej, ko so bile te spremembe v slovenskem davčnem sistemu uvedene, investirale bistveno več kot bi sicer tako. In to seveda ustvarja možnosti za večje zaposlovanje, kar pač dviguje standard in blaginje ljudi in po drugi strani seveda prispeva k večjim prilivom v proračun. Ne. Zdaj ta drugi del apela, češ, da bi morali zniževati dodatno stroške dela, prispevne stopne, tudi ostale davščine, na te klice po tem trenutku ni možno pozitivno odgovoriti zaradi stanja v javnih blagajnah. Bomo zelo veseli, če v prihodnjih dveh letih ne bo potrebno kakšnih davkov dvigati, če bo Slovenija sama išla iz te krize, mislim, da to ne bo potrebno, razen mogoče, ki je malenkostno. Če bomo pa prisiljen zaprositi za finančno pomoč Evropske institucije in Mednarodni denarni sklad, bo prva njihova zahteva dvig nekaterih dajatev, zato ker tisti, ki denar posoja, hoče najprej garancijo, da bo ta denar dobil nazaj. Zgrajena avtocesta, po kateri ste se danes tudi predvidevam pripeljali v Novo mesto, je na nek način dolenjskim občinam omogočila razvoj, hitrejši razvoj. Pa vendar opažamo, da so ob avtocesti, pa tudi mogoče malce dlje od avtoceste, velika industrijska območja, predvidena za industrijske cone, prazna, torej niso zaživela. Nekateri predvsem tuji vlagatelji so videli tukaj priložnost, pa vendar so se potem odločili, da bodo gradili drugje, v tujini, recimo na Hrvaškem. Kaj pravzaprav to pove o teh postopkih slovenskih in kako to pravzaprav spremeniti? No, to marsikaj pove. Ne? Zdaj, nekaj vlagateljev ali pa potencijalnih vlagateljev je odgnala že zamuda. Ko smo začeli naš prejšnji mandat,
začetku leta 2005 je recimo izgradnja avtoceste tam mimo Trebnjega stala že 2 leti, ker ni bilo umeščeno v prostor, so bile različne civilne inicijative, različni lobiji so navijali za eno ali za drugo traso. Zdaj, mi smo tisto presekali na eni sami seji vlade. Ne. Prej so 5-krat preložili odločanje, mi smo se pač odločili za neko traso, ki je po podatkih izgledala najboljša, cesta je zgrajena. Danes nihče več ne ve, zakaj je 2 leti zadeva stala. Ampak v tistih 2 letih je marsikdo, ki je takrat recimo investiral tukaj šel drugam. Ne. Zdaj, potem je nastopila gospodarska kriza, ta je samo po sebi razredčila število potencialnih vlagateljev, ostali pa imajo, še posebej, če gre za delovno bolj intenzivne panoge ali pa industrijo, probleme predvsem z rigidnim trgom dela. Z tem, kar skušamo zdaj rešiti, v teh dneh se zaključuje pogajanja. Še 2 tedna v podaljških bomo skušali doseči popoln konsenz glede 2 zakonov, ki jih je treba spremeniti, tako da se po eni strani slovenski trg dela naredi bolj prožen, po drugi strani pa bolj varen, predvsem za tiste, ki so danes zaposleni za določen čas, to so predvsem mladi, ki nimajo nobene varnosti, na drugi strani so pač pogodbe za nedoločen čas, še posebej v javnem sektorju, med najvarnejšimi na svetu oziroma med najbolj togimi na svetu. In to seveda tudi z ustavnega vidika dela nespremljive razlike v Sloveniji. Če bomo zdaj to približno izenačili, bo Slovenija s tem korakom odpravila recimo približno 1/3 vzrokov, ki tuje vlagatelja danes odganja iz države. Kaj pa ti postopki, kot so recimo pridobivanje gradbenih dovoljenj, to se pravzaprav pa podobne dokumentacije, to se pravzaprav vleče za tuje vlagatelje, predvidevamo nedogled in potem pač... Na te postopke smo v lanskem letu bistveno skrajšali, uvedeni so tudi tako imenovani obratni roki, kar pomeni, da če nekdo zaprosi za dovoljenje in v 30 dneh ne dobi odgovora, rešitve oziroma zahteve za dopolnitve, če vloga ni popolna, se smatra, da je dovoljenje izdano. Ne. Tukaj je samo še en manjši segment na področju varovanja okolja, kjer so zadeve še preveč zakomplicirane, kjer je potrebno spremeniti še nekaj zakonov in nekaj uredb. Potem pa Slovenija, kar se rokov tiče, povsem primerljiva z Evropo. Cesta, avtocesta, hitra cesta je pravzaprav okno v svet. Belokranjsko okno za zdaj še vedno ostaja zaprto. Na nek način je del zavese, bi lahko rekla, odstrnil pravzaprav nedavni obisk direktorja Direkcije Republike Slovenije za ceste Gregorja Ficka v Črnomlju, ki je pravzaprav rekel, da bi lahko morda tretjo razvojno os oziroma to prvo fazo začeli graditi že prihodnje leto. Pa je to sploh pravzaprav glede na vse nedoročenosti pravzaprav sploh realno? No, realno je pod določenimi pogoji. Ne. Doslej se je zatikalo pri umeščanju trase v prostor. Zdaj, državni lokacijski načrt za ta del trase od Novega mesta proti Beli krajini v tej prvi fazi do Malin sprejet. Poteka pospešeno umeščanje ostalih delov te ceste v prostor. In kar se tiče papirnate vojne, bomo v njej v naslednjih mesecih zmagali. Ne. Problem je potem še financiranje. Tretjina tega problema mislim, da smo rešili v petek, ko smo na Evropskem svetu zaključili pogajanja za 7-letni evropski proračun do leta 2020. Slovenija je kljub prej drugačnim pričakovanjem dobro potegnila. Bomo neto prejemniki, vsako leto bomo iz evropskega proračuna dobili približno dodatno še za 1% bruto domačega proizvoda sredstev neto. Velik del teh sredstev bo razvojnih, se pravi za hitrejši regionalni razvoj. Vzhodna kohezijska regija, kamor spada tudi Dolenjska in Bela krajina, bo upravičena do celotnega obsega teh sredstev, ker je pod pragom, Zahod je šel med razvite regije. In približno 30% sredstev za izgradnjo tretje razvojne osi, na teh odsekih, ki bodo prvi umeščeni v prostor, bo možno zagotavljati v naslednjih 7 letih iz evropskega proračuna. Ostane še glavni del. Zdaj, glede na to, da bo morala Slovenija tukaj primakniti svojo lastno udeležbo, bo 15-20%
zagotovila iz rednih virov, več od tega pa seveda ne, ostane še polovica. Tukaj je en sam realen vir za to, to so pa sredstva, ki jih je možno pridobiti iz oddaje upravljanja z obstoječim delom slovenskega avtocestnega križa, koncesionarju in s tem denarjem graditi nove projekte. Interes za to obstaja, v nekaj mesecih bo zunaj mednarodni javni razpis za to koncesijo in jaz upam, da tukaj ne bo kakšnih zastojev pa sivih lis v funkcioniranju administracije v letošnjem letu. Če bo temu tako, potem bo lahko tudi ta del sredstva naslednje leto na voljo. In smo rešili tudi finančno plat tega problema. Je Slovenija kaj bližje tem koncesijam, glede na to, da sva oktobra pravzaprav govorila ravno o tej temi in ste takrat dejali, da bo čez nekaj mesecev razpis, se pravi, je zdaj zanimanje oziroma se je tukaj že kaj premaknilo? Ne, zanimanje je bilo v tem času seveda dodatno testirano. Kar se razpisa tiče, je to prvi tak podvig, ki se ga Slovenija loteva, zato tudi dlje časa traja, kot smo mislili na začetku, ker gre za številne nevarovalke, ki jih je tukaj pač potrebno ugraditi, pa tudi niso vsi navdušeni na tem, marsikdo, ki ima neke koristi od obstoječega sistema izgradnje in zdrževanja avtocest, je pač proti temu, ampak z vidika nacionalnega interesa je tukaj odgovor popolnoma jasen. Mi na enak način, kot smo gradili avtoceste, tretje razvojne osi ne moremo zgraditi, tega denarja enostavno ni. Zdaj je treba vračati tisto, kar smo si sposodili za avtoceste. To bo v naslednjih letih tako bremenilo proračun, da na ta naslov ne moramo dobiti niti novih kreditov, niti svežih sredstev direktno iz proračuna, razen za to nujno lastno udeležbo pri črpanju evropskih razvojnih sredstev. Tako da koncesija je edina možnost in mislim, da ni pravično do tistih, ki so rešili svoj prometni problem v Sloveniji z avtocestami, ki jih bodo zdaj odplačevali prihodne generacije, da ne gledajo ali pa ne gledamo tudi na tiste, ki tega problema niso rešili. To pa je velik del Slovenije in velik del slovenskega prebivalstva, praviloma v manj razvitih delih. Te države praviloma v vzhodni kohezijski regiji in to je pač to potrebno izpeljati. In jaz upam, da bo tukaj razuma dovolj, da se bo to zgodilo ne glede na politične okoliščine. Bela krajina pravzaprav pesti tudi velika brezposelnost, del sicer bi rešila cesta, ampak ker še pravzaprav se ne ve, kdaj ta cesta bo, kako pravzaprav zdaj ta tok preobrniti, da bi brezposelnost se zmanjšala, glede na to, da je bil tudi sprejet, so bili sprejeti ukrepi Pokolpja, ki pa, kot kaže, saj za zdaj bistvenih rezultatov tega programa še ni. Nekaj rezultatov bi moralo biti, ker dva razpisa sta bila izvedena, nekaj sredstva je bilo podeljenih, tretji razpis mislim, da je v teku. Okrog 5 milijonov evrov v letu 2011 in 2012 ne bi šlo za vse te razpise. Ponekod stvari stojijo zaradi dolgega dogovarjanja o tem, kako rešiti lastništvo prostorov za razvojni inkubator in tako naprej. Nekaj od teh vprašanj bomo skušali zapreti tudi tekom tega obiska, je pa to seveda samo pač vsi ti cilji, ki so bili sprejeti znotraj programa za razvoj Pokolpja, so samo delna rešitev tega problema. Nič od tega ne bo 100% rešilo problemom brezposelnosti, hitrejšega razvoja, večje blaginje v Beli krajini in sploh v tem pasu ob Kolpi. Če tudi sicer Slovenija ne bo zagnala nove gospodarske rasti, odpravilo se te ovire, ki preprečujejo večje tuje vlaganje investicije in zgradila infrastrukturo. To je pač kompleksno vprašanje in vse te probleme je treba nasloviti s pravimi odgovori. Samo s posebnimi programi, kot je ta, lahko sicer stisko blažimo, ne moramo pa situacije sistemsko obrniti. Kaj pa pri evropskih sredstvih? Večkrat slišimo, da Slovenija, pravzaprav občine, da niso dovolj izkoristile teh evropskih sredstev. Ponavadi se zatika na ministrstvih. Zakaj ta aparat ne deluje hitreje, vsaj pri teh sredstvih, ko gre le za evropski denar? Torej denar, ki bi ga Slovenija lahko dobila, občine, za različne projekte. No, zdaj ta aparat deluje.
je pa bil zastoj tamle do oktobra lanskega leta. Se je zatikalo, koles je bilo precej razmajano in nenavoljeno. Grozilo je, da Slovenija v lanskem letu ne bo uspela počrpati sredstev, ki so bila na voljo. Z dodatnimi napori, z vzpostavitvijo neke ekipe, ki jo je vodila državna sekretarka Kirbišova na Ministrstvu za gospodarstvo, smo uspeli priti na 27% realizacije v lanskem letu in povprečno doseči priliv okrog 40 milijonov evrov na mesec v lanskem letu. Kar pomeni, da če ne bo zdaj nekih zastojev zaradi krize, ki so nekateri povzročili, bo Slovenija v obstoječi finančni perspektivi, ki se zaključi konec tega leta, v celoti izkoristila ta sredstva, ki so na razpolago. No, državljanska lista pravzaprav... Prostite, tudi zaradi tega, ker vaše vprašanje je bilo nekoliko bolj specifično, tudi zaradi tega, ker smo namesto tistih projektov, ki so bili zagnani, pa seveda niso bili ustrezno pripravljeni, strani nekaterih občin, pa tudi drugih subjektov, vzpostavili nove programe, zagotovili nadomestne projekte za tako imenovane presežna plačila in to je rešilo ta del problema. Če tega ne bi storili in bi čakali na nekoga, da bo pač izpolnil vse pogoje, čeprav smo vedeli, da jih ne more, potem bi sredstva postala neuporabljena. Torej, državljanska lista je že zapustila vlado, Desus je izhod napovedal, pravzaprav v teh dneh, v začetku marca naj bi stopil še, odhaja še SLS. V javnosti se že pojavljajo različni scenariji, že pojavljajo imena za vaš vroči stol. Kakšni bodo vaši nadaljni koraki, kar se tega tiče? Zdaj dejansko zgleda, kot da je objavljen javni razpis za predsednika vlade. Kdorkoli se bo javil, mora vedeti, da s partnerji, ki so nam zabili nože v hrbet, tudi on ne bo imel veliko sreče v situaciji, kakršna je. Je pa skrajno resna in tisti, ki so začeli vrtati luknjo v to ladjo, se tega ne zavedajo ali pa namerno ravnajo tako neodgovorno. Vsaka stranka si lahko končno premisli in izstopi iz neke koalicije, je pa neodgovorno, če to naredi tako, da ni alternative. Jaz bi razumel, da stranke, ki so v koaliciji, to se je že nek dogovor s strankami, ki so v opoziciji, se stavijo večino in takrat, ko izstopijo, predstavijo že novo vladno ekipo, tako da ni politične nestabilnosti in da ni cene, ki jo treba za to plačati. Zdaj pa je nekdo skočil v prazen bazen, dobiva buške, država pa trpi. Danes je prišla napoved, da nam bodo zaradi politične nestabilnosti in zaradi posledic, ki jih ta povzroča v gospodarstvu, zaradi tveganj, ki se zdaj pojavljajo glede realizacije projekta očiščenja oziroma stabilizacije bančnega sistema, boljšega upravljanja z državnim premoženjem in spremembami, ki jih moramo doseči za dvotretjinsko večino. Ena od bonitetnih agencij je znižala oceno, kar seveda pomeni, da bo cena našega zadolževanja porasla in to izključno zaradi politične neumnosti. Odmeven zelo je tudi vaš govor, v katerem ste med drugim, se pravi na zboru za Republiko v petek, v katerem ste med drugim protestnike označili za leve fašiste. V bistvu je ta govor komentiral posredno tudi predsednik države, varuhinja ga je v bistvu označila, če citiram, da je označevanje drugače mislečih z levim fašizmom slab signal za vse, ki sodelujejo v javnih razpravah, saj širi meje sprejemljivega v smeri dopuščanja sovražnega govora oziroma sovraštva in nestrpnosti v javnem govoru. Odbor za pravično in solidarno družbo pa je napovedal, da bo poslal pismo evropskim inštitucijam. Kako komentirate pravzaprav te vaše besede? Kar se tiče evropskih inštitucij, lahko moj govor same preberejo, ker je objavljen v angleščini. Nekateri evropski voditelji ga tudi poznajo. V Evropi vsi, ki se ukvarjajo s politiko, znajo ločiti med recimo zborovanjem, ki ga je organiziral Zbor za republiko, kjer so vihrale slovenske in evropske zastave in kjer ni bilo nobenega nasilja, niti pozivanje k nasilju, niti kakršnih koli incidentov. In med tem, kar se je dogajalo potem, ko so nekateri napadli policiste, mahali s totalitarnimi simboli in dejansko širili sovražni govor.
Kar se tiče oznake levi fašizem, ne, je tudi treba biti natančen. Ne. Jaz nisem nikogar označil za levega fašista, jaz sem govoril o pojavih. O pojavih, ki sestavljajo tisto, kar se v svetu prepoznava kot levi fašizem. Ne. Ti pojavi so pa recimo napis na trgovini, kjer je pisalo Kristjane smo klali leta 45 in jih bomo tudi leta 2013. To je napis, ki so ga na teh protestih nosili nekateri, kjer so pošiljali ljudi v Hudo jamo in Barbara Row. To je recimo izjava ene od teh tako imenovanih članic gibanja za pravično družbo, ki je rekla, da je odzem, nezakonito odzem mandata državnemu svetniku strani njegovih kolegov, ki so bili izvoljeni na enak način, nekaj, kar je sicer nezakonito, vendar je to dobro in je zato to sprejemljivo. Zdaj, če pristanemo, no, potem gre tukaj še za obiske na domovih občinskih svetnikov, na pozivanje k nasilju, na napade na policiste, končno imeli smo 20 policistov ranjenih v teh protestih, na izjave v tem smislu, zdaj pa gremo v Ljubljano in bomo zavzeli slovenski parlament, in vrgli to vlado in to politično elito. To je govorica fašizma. Ne? Benito Mussolini je organiziral pohod na Rim in tako zavzel oblast. Holokaust v Nemčiji se je začel v 30-ih letih prejšnjega stoletja tako, da so revostrajčniki najprej prišli pred domove uglednih židovskih družin in jih pozivali naj zapustijo, naj odstopijo, naj zapustijo državo. Naslednji so prišli zažigali smetnjake pred njihovimi trgovinami, tretjič so jih pa prišli iskati in jih poslali v koncentracijska taborišča. Tako da gre za zelo nevaren pojav in če hočemo, da se mu zaprostavimo, ga je treba najprej označiti, mu poiskati zgodovinsko primerjavo. In to sem jaz v svojem govoru storil, nisem pa jaz prvi, ki je v tem političnem trenutku v Sloveniji to naredil. Ne. Prvi je to naredil novinar britanskega časopisa, ki je pisal o razmerah v Sloveniji, o ideologih tega, kar se pri nas dogaja in je to označil za levi fašizem. Za konec pa vaše vprašanje na hitro. Ocena vlade v soboto je minilo eno leto vaše vlade. Kakšna je vaša ocena? Kje so bile tiste pomankljivosti pa v bistvu pozitivne reforme, spremembe? Torej, vlada je nastopila mandat v času gospodarske in finančne krize in seveda glavni cilj te vlade je bil, da Slovenijo izkoplje iz teh razmer. Glede na to, da je bila koalicija relativno šipka, da je sestavljalo 5 strank, smo vedeli, da se lahko v tem projektu zgodi vse mogoče. No, kljub temu je vlada v prvem letu strla 4 od 5 orehov, ki smo jih že na začetku mandata prepoznali kot ključne, se pravi, konsolidirali smo javne finance in prepolovili proračunski primanjkljaj, s tem tudi zmanjšali grožnjo za prihodnje generacije, ki morajo odplačevati te dolgove. Potem smo sprejeli proračuna za prihodnji 2 leti oziroma za letošnje in naslednje leto, kjer gremo z primanjkljajem pod kriterije, ki jih moramo spoštovati, ker smo del evrosistema, usklajena in soglasno sprejeta je bila pokojninska reforma, kar je še na začetku leta zgledalo kot misija nemogoče. In sprejeta sta bila 2 ključna zakona za to, da se sistemsko stabilizira razmere, javnofinančne razmere v Sloveniji, to je zakon o stabilizaciji bančnega sistema in zakon o slovenskem državnem holdingu. Tako da je. No, poleg tega pa smo v petek še, kot sem rekel prej, uspešno zaključili pogajanja za evropska sredstva, ki so v naslednjih letih ključna stvar. Še v zadnji noči je Slovenija dobila 75 dodatnih milijonov, kar morda komu zgleda malo, ampak nek župan pogleda, koliko je sredstva v občinskem proračunu za investicije. In bomo videli, da smo dodatno dobili zaradi recimo priznanja dobrega dela vlade v lanskem letu glede reform, rekel še dodatno finančno stimulacijo. Tako da jaz enostavno ne razumem tistih, no, ki so zavrtali luknjo v to koalicijo v začetku letošnjega leta, ko je ne samo pri nas, ampak tudi
znanim opazovalcem kazalo, da smo iz najhujšega in da gremo zdaj lahko z nekoliko več sproščenosti naprej, tudi z večjim poudarkom na reševanje nekaterih socialnih problemov in predvsem z večjim poudarkom pri reševanju problemov zaposlovanja, še posebej mladih. Zdaj je to vse naenkrat v ozadju. Cela Slovenija se ukvarja z iskanjem novega mandatarja. To je postal nacionalni šport in to pač odmika oči od dejanskih problemov, ki jih ta država ima. Tako da jaz upam, da bo tukaj prišlo do streznitve. Mandat te vlade je seveda narazpolagal, vendar ne ulici, temveč ustavnemu institutu, ki pravi, da je zato, da se dokaže, da neka vlada nima manjšine, nima večine, treba oblikovati pač drugo večino, ki lahko izvoli novo vlado. To se je v Sloveniji doslej že zgodilo in v tem ni nobenega problema. Je po interesu vseh, da tukaj ni tega praznega časa, ki nas se vleče navzdol in v interesu vseh je, da tisti, ki reče A, tudi ve, kaj je naslednja črka. No, Dolenjci in Belokranjci gotovo upajo, da boste danes in jutri rešili čim več njihovih težav. Najlepša hvala za pojasnila in obisk v studiju. Hvala vam. Vam spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa lep večer tudi v družbi vašega kanala.